Putka popper! A ja, nekdo ven stopa, a ni čudno. O, zdaj sem pa nekaj najdel, nekaj, kar jaz hočem imeti. Evo ga. Če bo kdaj kaj pravice na svet, pa bom jaz enkrat imel enega svojega tega, ali Lotusa, ali Caterama, nekaj podobnega. Gledaš pa, kaj smo že prafenih, pa orenk avtomobilih, ne? Mislim, a veš, veš kaj mi je ful všeč, nalepka na RS-ki, kakšno posadko ima? Sleazy, pa Jimbo, kaj pa drugega? Zdaj smo pa tukaj v Toyotinem centru, kjer lahko ljudje, obiskovalci, pogledajo njihove dirkalnike čisto od bliz, recimo na tak način, da jim probajo čim prej zamenjati gume. Vidiš to vrsto tukaj, oni pa čakajo, da se bojo usedli v pol dirkalnika, da bojo sedli v kokpit, pa da vidijo, kako je izza volana. No, zdaj sem pa noter. Šita, veš, kako nizko sediš? Star, jaz na njih oni kaj ven vidijo, levo, desno, mislim. Če bi se šli sladko kisle, ne? Naprej vidiš tohle, na strani vidiš pa tohle. Vse skepnač. To so pa, ne, lučke. Ha. Veš, kaj tukaj noter sediš, kar naenkrat dobiš še eno dodatno mero spoštovanja, da lahko tukaj ure in ure režeš tisto progo. Noro. Zdaj gremo pa malo na sprehod po viliču, ne? Zdaj, kaj pa vilič je? To je pravzaprav ena zelo velika površina, kjer imajo svoje štante, prostore, šotore, vsi tiste znamke avtomobilske, ki tukaj sodelujejo, pa no, ja, vsi tisti, ki so tako ali pa drugače to dirko povezani. Robe, ki lahko kupiš, je pa na tone, ne? Od nalepk modelčko, od slo modelčke čelat prodajajo, le to. Vidiš? Daj, koliko čelat od cene, ne? 15 po mojem. Veš, to je tak hec način, me tale vilič spominja na Goodwood v Angliji. Jeste že slišal za festival hitrosti? Tam je tudi podobno, ne? Če si avtomobilski navdušenc, je to zate raj. Sam možakar ne vem, če kaj je prodal, zato kaj drema. Kaj pa par šotorov posvečenih takšnim in drugačnim slikam, predvsem pa enim zelo finim posterjem, ki jih dobro poznam, pa boste hitro razumeli, zakaj so mi všeč, ker so okusni, minimalistični, pa hudi avti so na njih. Imenujejo se Unique Limited, jaz jim sledim tudi na Instagramu, se mi pa zdijo totalni cari, zato ker tako v detajle, ki grejo pa oni pri izdelavi posterjev, pismo ne vem, če gre še kdo. Kako okusno so posteri narejeni. Recimo tega jazzenga GT-ja, dej nekaj, no. Black on black. Vidiš to? Tole recimo je pa eden izmed petih primerkov posterjev, ki so ga naredili tudi take omejene serije se grejo. Cena je pa 11.600 evrov. Samo še dva sta ostala in boj, da je tudi tale že prodan. Lej te detajle. Kapelce, vsaka najmanjša podrobnost, odsev v mokri stezi. Se po moje, ne vem, če bo na videu skozi prišlo tako kot mora, ampak ko vidiš tole v živo, poster dolžine kot 2 metrov in da je ta zadeva ustvarjena iz nič. Če pa hočeš več od teh hudih posterjih izvedeti, poišči pa na Googlu ali Unique Limited, to so njihove dražje stvari, ali pa automobilist.com. Ni da ni v tem viliču, lej, še vojska se je oglasila. A tole pa še nisem videl takole na cesti v živo, na salonu ja, ampak... To je tipičen primer, ne? Neki vidjeti na salonu pa reči, to je se kar dobro zgleda, pa ga pa vidiš skoj na cesti pa pa rečeš, stari, putka popper! A ja, nekdo ven stopa, a ni čudno. How do you think it drives? What did you like specifically about it? I mean, the motor is very nice. I didn't get to do much, like, handling stuff. So all right. It's mainly just sort of the fit and finish of everything, the delivery of power, the drivetrain, everything works. No, zdaj pa vrak odnesu šalo, tele zadeve smo dobili, pa gremo malo po boksi. How do I look? Oh shit. Da še slišam. A ti me slišaš? Ker sem zvedel, da če ne bi bilo takšnih in drugačnih ljudi, ki se upadajo predvsem z varnostjo, nekaj takih, ki najhitrejši,
tega, zlahka hitrosti, tudi tam blizu 500 km na uro. No, zdaj gremo pa noter, v ekipi moram nekaj snemati. Zavidno pa. Evo, zdaj pa tako, zvedeli smo kupaj nekaj zelo zanimivih stvari. Ena stvar, ki recimo jaz nisem vedel, je to, vse ekipe, ki sodelujejo v tej 24-urni dirki, morajo imeti voznike, ki so različnih stopenj kakovosti. Pri Toyoti recimo sta dva driverja, ki izstopata po kakovosti oziroma hitrosti, to sta Buemi pa Conway, ostali so pa malo počasnejši oziroma nižje rangirani. A to si recimo vedel? Še ena stvar, ne, tudi danes je tukaj Hollywood prisoten na tak malo drugačen način. Veš, kaj piše tukaj gor? Dempsey Racing, Patrick Dempsey, igralec, poznaš? No, on ima svojo ekipo, sodeluje pa s Porsche. Tukaj noter je. Zdaj pa še en izmed highlightov dneva na tribune in nad startno ciljno ravnino. Tukaj najme vrpota. Videti, ne, ker so šli vsi dirkalniki naenkrat na pisto in bojo naredili prvi cel krog, bojo še vedno dosti skupi in to je dirkaški spektakl par excellence. Že tako za pogledat, pa da o zvoku sploh ne govorim. Evo jih, grejo.